Dober večer še iz športnega uredništva. Po zimskem premoru se je začel spomladanski del rokometnega prvenstva. Celjani so visoko premagali Ribnico, Dobova je v lokalnem derbiju ugnala Sevnico. Rokometaši Gorenja so na gostovanju zmagali z visoko razliko 15 zadetkov. Trebanjci so bili za las boljši od Ormožanov. Slovan je na gostovanju na Koroškem, Slovenj Gradcu odščipnil točko, Maribor je premagal Krko. Loka in Koper sta se razšla z neodločenim izidom. Celje in Gorenje sta na vrhu razpredelnice točkovno še vedno izenačena. Z 21 točkami sledita Maribor in Koper, Slovenj Gradec je na 12. mestu s 7 točkami. Zanimivo je bilo tudi na košarkarskem parketu. Zlatorog je premagal Šenčur. Rogaška je v napeti končnici za koš premagala Helios. LTH je prav tako v napeti končnici bil le za točko manj boljši od Portoroža. Pravkar pa poteka dvoboj med Elektro in Hopsi. Rogaška in Zlatorog imata po 23 točk, LTH in Helios imata 2 točki manj, Elektra in Hopsi Polzela pa sta na dnu lestvice. Za danes iz športnega uredništva VTV vaše televizije toliko. Lep in prijeten večer še naprej.